4. septembra smo na nogometnem igrišču v Škofji Loki obravnavali hujši izgred. Udeleženih je bilo več oseb. Dva moška sta že prepoznana, o več drugih udeležencih nasilnega izgreda pa še zbiramo obvestila. Poškodovana sta bila dva nogometaša in en navijač. V dogodku obravnavamo sume kaznivega dejanja nasilništva ter prekrške zaradi uporabe pirotehnike, oviranja javne prireditve in nasilno ter drzno vedenje posameznikov oziroma skupine. Obvestila se zbirajo tudi v smeri prepovedi udeležbe posameznikom na športnih prireditvah. Prosimo vas za pomoč pri prepoznavi oseb na fotografijah in pri pridobivanju informacij o drugih udeležencih izgreda. Če želite ostati anonimni, lahko informacije sporočite tudi na anonimni telefon policije 080 1200.